Kot ključni predstavnik znamke je novi Renault Espace s tekočimi linijami ponovno zasijal vsej svoji veličini. Je prostoren in ima značilnosti terenskega vozila, je eleganten in robusten hkrati. Uživali boste v vožnji in v udobju vozila. Pozornost pritegne s sklopom prednjih delov, popolno osvetlitvijo z diodami LED, aerodinamičnim profilom in inovativno notranostjo. Edinstveni sistem Renault Multisense vozniku omogoča, da izbere svoj način vožnje, od nastavitve za celovito udobje do popolnoma športnega načina. Velik navpični 8,7-palčni zaslon AirLink 2 omogoča upravljanje vseh nastavitev in multimedijskih funkcij vozila. Sistem štirikolesnega krmiljenja 4Control z nastavljivim vzmetenjem sedaj prvič zagotavlja okretnost, zanesljivo upravljanje in varnost. Novi Renault Espace ponuja širok nabor funkcij za pomoč pri vožnji, ki voznika opozarjajo, mu nudijo pomoč ter zagotavljajo varnost. Novi Espace ima značilnosti terenskega vozila, je prostoren, svetu in vsem potnikom nudi vrhunsko udobje. Pri konfiguraciji s 5 ali 7 sedeži sistem z impulznim načinom delovanja omogoča spreminjanje načina, saj lahko vsak posamezni sedež v zadnjih dveh vrstah v celoti pospravite v pod. Z enim klikom se posamezni sedeži ali vsi skupaj spustijo in pospravijo, če to želite, ne glede na položaj vzglavnika. V novo vozilo Renault Espace je vključeno vse znanje družbe Renault in izkušnje z področja pasivne varnosti. To vozilo je prejelo 5 zvezdic na testih Euro NCAP za leto 2015. Na voljo sta dva dizelska motorja, Energy DCi 130 izvedenka z enim turbokompresorjem 96 kW ter s 6-stopenskim ročnim menjalnikom. Energy DCi 160 EDC izvedenka z dvema turbokompresorjema 118 kW ter s 6-stopenskim avtomatskim menjalnikom. Predlagana je popolnoma nova bencinska izvedenka z motorjem Energy TCE 200 EDC s 147 kW in 7-stopenskim avtomatskim menjalnikom. Novi Renault Espace bo na voljo s 3 različnimi paketi opreme, odvisno od države prodaje. Izbrali boste lahko med 9 prefinjenimi barvami, vključno s črno ametist, ki bo na voljo izključno za izvedenko Initial Paris.